V Straškem kulturnem domu je potekala 8. revija Zveze društev pihalnih orkestrov in godb Dolenjske in Bele krajine. Na dogodku se je predstavilo 11 godb. Tradicija teh revij sega v 70. leta prejšnjega stoletja, ko je ideja o tem nastala v glavi Jožeta Koporca, ki se je z veseljem udeležil tudi tokratne revije. In se med drugim spomnil na pretekle dni. Takrat je bilo Zveza pihalnih orkestrov Slovenije razpisala tekmovanje. Ne? Jaz sem bil pa gor tudi v tem odboru zadolžen za Dolenjsko in Belo krajino. V tem smo pa jaz to uredil tako, da smo tekmovali med Dolenjci skupaj. Ne? In smo se tukaj zbrali, to je bilo leta 77, in ker ta dvorana je bila takrat malo slabša, akustična ni bila, pa smo se to zmenili v Toplicah. In smo potem tukaj sam naredili en defile čez stražo in potem v Toplicah ravno tako. Tam nas je komisija že čakala in smo pa začeli. Ne? Prva naloga zveze je bila, da se orkestri med seboj dobro spoznajo, ugotovijo raven igranja in kakšne so razlike med njimi. Takrat je bilo 6 orkestrov. Tu je bil Črnomelj, Metlika, Trebnje, Šentjernej, Novo mesto in kot organizator pihalni orkester Novo lesje Straže. Revija zborov je vse skozi ohranjala svoj prvotni namen in skozi leta pridobila še več članov. Napredovalo je kar, če sem tu povem še, mi smo v Toplicah, v Rogu smo imeli potem zakusko in tam so bili tudi objavljeni rezultati. Moram reči, da smo bili kar malo razočarani. Vsi smo pristali v tretji stopni, tretji. To je kar razumljivo, ne? Če si zaprt, pa misliš takrat, da si najboljši, ampak to ni res. Ne? Ko se odpreš in greš v svet, vidiš, da moraš začeti delati. Namen te revije je predvsem druženje, spoznavanje medsebojne glasbe in pa izmenjava tistega, kar glasbeniki imamo, znanja, izmenjava inštrumentov in tako naprej. Za prihodnost in razvoj godbeništva se na belokranjskem in širšem območju Dolenjske ni bati. Glasbene šole, ki so nosilke godbeništva, dobro sodelujejo s pihalnimi orkestri, ti pa ohranjajo tradicijo svojega poslanstva. Slovenija ima celotno druženje, medtem ko imamo Dolenjci, Posavci, oziroma Dolenjci in Belokranjci svoje druženje, v katerem imamo 15 orkestrov, dejansko vsi orkestri, kateri so na dolenjskem, belokranjskem področju, so vsi v našem združenju vključeni, aktivno vključeni. Godbe se seveda med sabo zelo dobro poznajo, saj se njihove poti kar pogosto križajo. Vsako leto se orkestri dobimo vsaj dvakrat, in sicer enkrat v zimskem ali jesenskem času na reviji, medtem ko v poletnem času se dobimo na združenju, ker se mačka na bolj lahkoten, družaben način družimo. Veliko krajev v lokalnem okolju je, kjer so prav godbe prva umetniška društva, ki so jih tam ustanovili. Dolenjska je bila zmeraj malo zapostavljena, ker res nismo imeli glasbenih šol, nismo se mogli primerjati z Ljubljano. Čeprav to ni dolgo trajalo, ne? Ko smo mi začeli z našimi srečanji, smo kaj mali se spravili v bok iz Gorenjsko, iz Ljubljano. Naši orkestri so prav hitro napredovali. Ko smo mi srečeni začeli, vsi so videli, kaj to je in smo en drugega gledali, kako se obnaša, kaj igra, kako je oblečen in to je bilo eno tekmovanje spontano, čisto. Ne? Sama orkestralna glasba se zelo spreminja in močno napreduje iz leta v leto. Naj samo povem, da naše druženje, to pomeni združenje Dolenjcev in Belokranjcev, imamo dva orkestra, kateri sta med 5 najboljših orkestrov v Sloveniji. Če vemo, da je v Sloveniji cirka 150 orkestrov.